Več kot 80 nastopajočih je zdaj že peto leto zapored pripravilo oziroma uprizorilo najlepšo božično zgodbo Žive jaslice, ki so privabile številne obiskovalce, tako od blizu kot daleč. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o novi platformi za donacije gasilcem, požaru na tovornem vozilu, spremembah na trgu dela ter število turistov novembra. Pomurski dnevnik danes ob 18. Se vidimo.